Če se kratko predstavite, župana, kot ste? Zdaj, mlada generacija, Nemčija. Ona koordinira aktivnosti v Nemčiji celo. Da predstavim župan Ptuja. Povejte malo kratko, ja, kot ste, kdo ste. Lepo zdrav, župan Ptuja, pa dajte se kratko. Življenje je tako. Če se hoče spremeniti, kaj je treba to naprej. Absolutno. Jaz sem rekel, so rekli, zopet si se vrnil v politiko, se rekel, da si že politika videl, da je še ven s politiko. Samo se je malo smuče. Prerastavljajo slovenskega gospodarstva. V okviru naše agencije Spirit tako podpiramo poslovne klube po svetu. Znotraj tega so razpisi za delovanje teh klubov. Seveda niso posebej narejeni za klube slovenskih podjetnikov, ampak tudi oni lahko konkurirajo, zato verjamem, da se bo ta zadeva v malo večji veri razvila, zato ker smo tudi v okviru te nove strategije internacionalizacije Slovenije in pa mednarodnih izzivov. Prvi dokument je do leta 2020, drugi je za 2015-2016. En del prostora namenili tudi temu delu in verjamem, da bo predvsem na tistih področjih, kjer so slovenske skupnosti močnejše, narejen en korak naprej tudi na tem poslovnem področju. Fino, sam to, da vem, da imaš. Dejansko daje svoje plus muzej, ne, tak ne, daje svoje patine, da mi lahko naredimo tudi kongresno, te kongresne aktivnosti in vse ostalo. Zdaj pa ti bo župan. Seveda imamo pa tudi zelo kvalitetne zbirke. S katerimi se sigurno lahko ponašamo, zdaj uspeli bomo obnoviti streha, da sicer pa... Tudi znotraj zbirko, ti imel čas, kot ti se to bi bilo dobro, gre za pokrivanje, gre za nekaj, zato si, ker ti si rekel, da se sam predstavljaj, misliš? Ja, pa bomo tako izkoristili, če bomo, toliko bomo počala se razvijel tisti 50 minut, dok oni jedli. Fantastična glasbena zbirka, ne pozabite. Ja, ne, samo vsi skupaj, samo z postavljim. Če ne bi prišel, tam taki aplaus sem doživel, da sem bolj bil do večera z njimi, ne? Si rekli, da je minister nazaj prišel in poslušal, rekel, poslušal na koncu, da kar. Kaj to lahko čakaj? To smo mi dva zmeni. Sem pa to, veš kaj, sem pa delal bolj. Blic tisto, kot to je pismo, ne? Zmeren na stop. Pa to vrežem, kot Slovenca, ne? Se dobro. Odlično, ne? Tako da smo odigrali tukaj dobro vlogo. Tukaj dobro smo. Tukaj dobro smo. Na
Cijemo še jedno stranje. Maja Đukanović iz Srbije. Me veseli i vi živite u regionu. Ja. Ja, ja. Provajate i se tudi to. Dobro, veseli. Zlo uspešno. Zlo uspešno. Dobro. Ja, še jedno. Mi ćemo lako nisim spravo. Zelo da sam lepo pozdravljeni. Grofje Leslije, oni so pa bili v službi cesarja Leopolda. Eno popoldan, da bi prosil, da ne gremo na eno kasilo, ali ga bomo se... Se bomo prav zmenili, da se lahko še vlade. Ja, moramo na kasilo vlade, ali smo na Štajerske. Ja, ne, da smo mali. Ja, naredimo. Daj. Začela vred, na mička. Mička. Lep vzadnje. Najbolj ga ima kar vprašati. Mogoče začeti, ko so predsedniki sami taj seji. Ne? Kaj ste si mišli? Torej, seja sveta vlade za seveda namenjenje Slovencem po svetu je bila pravzaprav nek vrhunec dogajanj v preteklih dneh, kajti kot veste se predstavniki Slovencev po svetu te dni srečujejo s predstavniki vlade, pa tudi drugih inštitucij in organizacij. Jaz mislim, da je to nek dogodek izjemnega pomena. Mi vemo, da Slovenija ni samo Slovenija v okviru svojih meja. Slovenijo tvorijo vsi Slovenci po svetu, vsi tisti, ki so pravzaprav naši in so del naše domovine, zato sem vesel, da smo se zdaj zbrali z njihovimi predstavniki in absolutno nameravam tudi prihodnje leto ponoviti takšno srečanje. Seveda pa do takrat tudi upam, da bodo izpolnjene nekatere naloge, ki smo si jih zadali tokrat, namreč sam ocenjujem, da je treba še bistveno izboljšati nekatere vidike sodelovanja s Slovenci po svetu, tako v kulturnem smislu, kot tudi v gospodarskem,
športnem, pravzaprav vseh, vseh smislih, ki nas povezujejo na izobraževalnem področju in tako naprej. O tem smo govorili, prisluhnili našim rojakom, oziroma njihovim predstavnikom, ki so nam prenesli svoje mnenja. Zadali smo si nekatere cilje, po eni strani bomo pristopili k prenovi dosedanje strategije sodelovanja Slovenije s Slovenci po svetu, po drugi strani pa, kar se mi zdi veliko bolj pomembno, ta hip izboljšali nekatere komunikacijske kanale in skušali praktično s sodelovanjem ljudi dobre volje, pa tudi izboljšanjem recimo delovanja državnih institucij na nekaterih delih okrepiti to sodelovanje. Mi potrebujemo Slovence po svetu, ne samo zato, ker so del našega naroda in domovine, ampak tudi zato, ker lahko preko njih Slovenija vstopa v svet, gospodarsko, kulturno, ker lahko tudi oni najdejo v Sloveniji priložnosti za svoje delovanje. Tako da ocenujem to srečanje kot izjemno pozitivno. Mislim, da je dobro volja na obeh stranih, tako na strani vlade, kot na strani predstavnikov Slovencev po svetu, da gremo naprej, da nadgradimo sodelovanje in to v dobro vseh Slovenk, Slovencev. Vas je kaj presenetilo, kar ste danes slišali, kaj je res tako nepričakovanega, pozitivnem, negativnem smislu, kar so vam oni povedali? Torej, nobena stvar, ki se me danes slišal, mi ni posebej presenetila, kajti na sejo sem se seveda dobro pripravil in poznam nekatere probleme. Seveda pa je bilo pomembno, da so predstavniki Slovencev po svetu nekatere izzive predstavili, bi rekel, na neposreden način, da smo se lahko o tem pogovorili, kajti to seveda je veliko bolj nazorno. Tako začutiš, kje je dejansko še prostor za izboljšavo, kje so izzivi. In predvsem je pa ljubo to, da čutim to povezanost, to pripadnost vseh nas, torej na eni strani nas, ki živimo tu in onih, ki jim je ta domovina ljuba in ki želijo to ljubezen do Slovenije prenašati na prihodne rodove. Tako da res sem tega srečanja vesel in v nekem patetičnem smislu, ampak v smislu nekega pristnega odnosa in pa možnosti za realno izboljšanje sodelovanja na vseh področjih od kulturnega, gospodarskega, izobraževalnega, športnega in tako naprej. Na Ptuju danes gostimo, dobrodošli doma, morda vaš pogled na ta velik projekt. Oprostite, začetek da sem... Na Ptuju danes gostimo, dobrodošli doma, morda še pogled na ta velik dogodek na Ptuju. Ja, to je pač dobrodošel dogodek, moram reči, sem ga izjemno vesel, se take dogodke seveda podpiram in vesel sem, da vidim, da se porajajo te inicijative tudi po Sloveniji, da ljudje več ne čakajo, kaj bo nekdo storil za njih, ampak so aktivni v smislu navezovanja človeških, medčloveških odnosov in seveda potem iskanje novih priložnosti za različne oblike sodelovanja, tako da samo podpiram in sem veliko zadovoljen, da se to dogaja. Imate, kar se tega zakona tiče, že zagotovljeno dvotretjinsko večino in kakšen so pravi pomeni, če recimo ta zakon bi odnosil v svetu? Pričakujem in resnično si želim, da bo zakon o fiskalnem pravilu prihodnji teden sprejet. V to smo vložili ogromne napore, se zelo veliko krat pogovarjali z vsemi političnimi strankami v državnem zboru in predstavnikom obeh narodnih manjšin. Izuzemši Združeno levico, ki v začetku ni želela pri tem niti sodelovati, so vse stranke pokazale voljo, vsaka je nekaj prispevala. Jaz verjamem, da bomo dosegli to dvotretjinsko večino. Je pa res, da želimo še tudi v teh zadnjih dneh pristopiti prav vsem strankam in njihovim predstavnikom, če je tu še kakšna dilema. Čeprav moram reči, da smo pripravili zakon, ki je primeren v skladu z našo ustavno, pa tudi z evropsko ureditvijo, to so nam potrdili domači in tudi strokovnjaki in institucije. Zakon, ki je pomemben, ker nas bo silil seveda v to, kar že počnemo zdaj, seveda v neko normalno gospodarjanje in v fiskalno vzdržnost, tudi v strukturne reforme. To je neka
naloga, ki si jo sami s tem zakonom še dodatno zadajamo, ker ta vlada to že na nek način upošteva. In pogledajte, nobena v preteklih dveh let ni uspela tega narediti, zdaj upam, da nam bo tokrat uspelo. Ampak gledajte, do tega ne moremo prijeti, če ni sodelovanja tudi onkraj koalicije. In kot rečeno, smo se zato res zelo odprto, zelo konstruktivno prezadevali, tako da smo tu nas. Samo še eno zadevo, kaj še niste komentirali, tako da gospoda Pavlovška iz poslanske skupine vaše, kaj to pomeni za koalicijo prihodnje te preštevanje, da so zdaj gospod Židan že govori o tem, da zdaj ima SD večjo vlogo pri vsem skupaj, kaj torej je gospoda pomeni? Torej, izjav gospoda Židana ne bi komentiral, mislim, da so same po sebi dovolj zgovorne. Gospod Dobovšek je pravzaprav bil edini član poslanske skupine, ki ni bil član naše stranke. Na nek način se je zgodilo nekaj, kar sem morda celo pričakoval, kajti očitno se je v naši poslanski skupini počutil nelagodno, zato je navedel neke razloge. Moram reči, da se mi ne zdijo zelo prepričljivi, ampak to je pač njegov legitimen politični pogled. Jaz se bom v ponedeljek z njim sestal na nekem veliko kolegijalnem razgovoru, da vidiva, kako naprej, kajti verjamem, da še vedno nekateri cilji, ideje so nam skupni. Ne nazadnje smo pred leti dosti skupaj sodelovala pri raznih projektih, tako da želim, da te zadeve razčistimo na nek džentlmenski, konstruktiven način. Zagotovo pa bo gospod Dobovšek odslej uveljavljal tudi nekatere politične poglede na svoj način, ampak verjamem, da se nam bo pridružil pri tistih projektih, ki so za Slovenijo pomembni, to je redenimo zdaj fiskalno pravilo, strategija upravljanja in tisto vse, za kar se sem zauzemal. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj, da bo spremljala vidno z zdravkom.